34 poslank in poslancev. Glede na izid glasovanja ugotavljam, da so ministrice in ministri Vlade Republike Slovenije imenovani. Ministrice in ministre vabimo, da odpravi za sebe vse drže na mene vlade. In z vsemi svojimi močmi delovala za dobrobit naše Slovenije.
Prisegam, da bom spoštovala ustavni red, da bom ravnala po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi delovanja delovala za blaginjo Slovenije. Da bom spoštovala ustavni red, da bom ravnala po svoji vesti in vsemi svojimi močmi delovala za blaginjo Slovenije. Prisegam, da bom spoštoval ustavni red, da bom ravnal po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi deloval za blaginjo Slovenije. Prisegam, da bom spoštoval ustavni red, da bom ravnal po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi deloval za blaginjo Slovenije. Thank you.
Naslednja bo prisegla dr. Aleksandra Pivec, ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Izvolite. Prisegam, da bom spoštovala ustavni red, da bom ravnala po svoji vesti in z vsemi svojimi močmi delovala za blaginjo Slovenije.